Pozdravljeni, prosim, jut. Ja, bomo začeli kar z osnovami, pač vemo, da je učiteljev je največ tistih, ki uporabljajo e-asistenta, tako da smo odločili se, da bomo pač se prva zadeva, ki bo malo večja nadgradnja, bo sam e-dnevnik. Preden gremo v sam e-dnevnik noter, lahko pogledamo že tedenski pregled. Že v tedenskem samem pregledu smo naredili, da so določene zadeve stisnjene. Torej, nimamo več, kakor se spomnimo iz e-asistenta 1.0. Torej, če mi je učitelj, na primer, več oddelkov naenkrat, se mu je tukaj več kartic izpisalo. Zdaj smo naredili tako, da če ima učitelj, tako kakor imamo zdajle primer Pirc Dušana, v sredo pred uro ima 9.a in 9.b skupaj, namesto dveh posameznih kartic smo to zapisali kot eno kartico. Kakor je rekla že Mateja, kar nekaj vas je takih, ki že uporablja e-asistenta 2.0, ampak vas je javilo, da je zadeva zelo velika. Naj vas opozorim, da v prihodnjih dneh prihaja nadgradnja, ki bo omogočala kompaktni način. Torej, tukaj odstranimo vse odvečne paddinge, torej vse odvečne razmake in imate strnjen pogled urnika, torej ne bo treba scrollanja gor, dol, levo, desno, a ne. Tukajle imamo urnik učitelja, spremenili smo tudi samo postavitev podatkov na kartici. Če si pogledamo, imamo zapisano predmet, ki ga učitelj poučuje, potem imamo zraven učilnica, v kateri bo potekal pouk, oddelki od 9.a in 9.b. Če so pa učenci razdeljeni še v skupine, imamo pa potem pa še prikazano, v kateri skupini so. Zdaj, če bi prišlo do tega, da bi bila v 9.a-ju skupina 2, v 9.b-ju skupina 1, bi tukaj bila vejica in bi se izpisala še druga skupina. To je to, kar se tiče tedenskega pogleda. Gremo pa lahko si pogledati že posamezni dnevnik. Torej, če odpremo e-dnevnik učitelja, ki poučuje 6.b razred, vidimo, da je dovolj kar precej prenovljen, a ne. Torej, namesto tistega obstranskega menija imamo zdaj večinoma podatke tako lepo vertikalno. Torej, za začetek izpisan imamo razred 6.b, potem imamo predmet, katera ura, dan in seveda datum, potem pa zaporedna oziroma realizacija učne ure tega oddelka pri temu predmetu, v kateri učilnici in učitelja. Ker ne želimo vam skrivati informacij oziroma vam odvzeti informacije, ki ste jih že prej imeli, imate možnost seveda tukaj drop-downa in imate še ostale podatke, torej oddelek, učilnico, to, kar smo že prej videli, potem se pa izpiše tudi razrednik, nadomestni razrednik in če je kakšen dodaten učitelj na uri, se izpiše še ta. Nekatere šole že uporabljate obremenjenost razreda, nekatere šole še ne. Naj vas opozorim, da boste to tekom leta boste dobili tudi vsi na voljo, no. Tako. Potem gremo malo nižje. Ker ne želimo, da bi učitelj mogel za vsako stvar klikati, smo se odločili, da bomo zadevo strnili. Torej, na pregledu imamo zdaj vse tiste osnovne zadeve, ki jih mora učitelj narediti. Torej, vnos učne snovi, označevanje manjkajočih in seveda ima tudi možnost vnosa domače naloge. Hiter vnos učne ure smo uredili tako, da lahko zdaj, včasih smo vedno mogli shranjevati, torej je učitelj vpisal učno snov in kliknil možnost shrani, a ne. Sedaj imamo pa sprotno shranjevanje. Zdaj, če vnesemo učna snov za webinar, vidimo tukaj shranjevanje in nato spodaj gumb shranjeno. Torej, brez dodatnega klikanja se zadeva shrani. Če ima učitelj vneseno letno pripravo, lahko
reče, aha, črke in glasovi SKJ-ja in iz letne priprave vnese učno snov, lahko pogleda tudi realizirane učne snovi in reče, aha, bom raje tole prekopiral. In se prekopira. Torej, namesto, da bi dodatnega klikanja, oziroma prej je to vse delo preko zavihka učna snov, ima vse na voljo preko prve strani. Na tej strani ima tudi možnost dodajanja domačih nalog. Torej, ne gre več v zavihek domače naloge, klikne dodaj domače naloge, ampak tukaj ima gumb, se opravičujem, tukaj ima gumb dodaj nalogo, vnese, ne vem, delovni zvezek stran 30, doda podroben opis, če je potrebno, rok za oddajo vnese, recimo, recimo 7.10., označi oddelke in shrani. Torej, vse ima na enem kliku, brez dodatnega menjava zavihkov. Potem zraven vidi tudi pretekle učne ure, torej kaj je izvedel prejšnje ure. Tukaj imamo dve funkciji. Lahko prekopira, torej če bomo zdaj dali tukaj pri črkah in glasovih SKJ, kliknem, se vidite, da se je prekopirala učna snov iz tiste ure. Lahko pa učitelj tudi klikne na to uro in se ta odpre v novem zavihku. Torej in pregleda, aha, če bi bila, na primer, da Zala bi bila manjkajoča, pa rekla, da se nič ne spomne, bi pogledal, aha, pa res Zala je manjkajoča. Hkrati pa lahko učitelj si že pripravi snov za naslednjo uro, torej reče, je kliknil uredi učno snov za naslednjo uro, aha, prej so imeli črke in glasovi SKJ, sedaj imajo besede in zadevo shrani. Ni pa mu treba še zaključiti, a ne? Potem imamo tukaj pa še naše učence. Učence lahko označujejo kot manjkajoče, na enak način kot prejšnjem e-dnevniku. Vidimo, da imamo števc, število manjkajočih 4 od 14, kar smo pa dodali filter. Torej, da če se zgodi v primerih, ko imajo učitelji večje oddelke, pa da bi radi videli samo prisotne, označijo manjkajoče in kliknejo zavihek prisotni in se prikažejo samo še tisti učenci, ki so tisto uro prisotni. Seveda lahko naredijo enako tudi za odsotne. To je to. Imamo tudi hitre akcije. Med stremi imamo 3 pikice, torej odstrani odsotnost, komentar k odsotnosti. Naj omenim, da odsotnost ni treba vsakič takole klikati, ampak gre klik gor, klik dol. Torej hitra akcija, odsoten, ni odsoten, potem komentar k odsotnosti in seveda dodaj pohvalo, predlog za izboljšavo in komentar. Torej, kos Nika, čeprav je bila manjkajoča, je pomagala ostalim in zadevo shranimo. Torej, vnesli smo učno uro, vnesli smo domačo nalogo, hkrati smo tudi označili manjkajoče in sedaj lahko uro zaključim. In tako poteka zaključevanje šolske ure, kjer je prisoten samo eden od učencev, eden od oddelkov. Kako pa zdaj, če imamo pa dva? To je pa velika sprememba, ki smo jo zdaj naredili. Torej, prej smo vedno imeli v dveh zavihkih, torej 9.a je bil v svojem zavihku, 9.b je bil v drugem zavihku in potem je mogel učitelj vedno preklapljati domače naloge ali pa manjkajoče, najprej v 9.a, pol v 9.b, čeprav so vsi v enem razredu, a ne. Torej, zdaj smo pa omogočili, da imajo na voljo vsi oddelki. Tulele imamo še lep primer, ko sta samo 9.a, 9.b. Vemo pa, da pri kakšnih izbirnih predmetih imate tudi po 5 oddelkov naenkrat, kjer se združujejo 7., 8. in 9. razred. Torej, v takem primeru pa imamo seveda, tale pasica je popolnoma enaka, torej predmet, ura, datum, realizacija in če kliknem dol, se mi pokaže realizacija za 9.a posebej, koliko ima ta skupina realiziran in 9.b posebej. Torej, če bi prišlo do
primera, da kdaj 9. B ne bi bilo, pa da bi upoštevali kot neštej v realizacijo, bi se potem tukaj prihajali do sprememb. Tako da to. Kar se tiče vnosa učne snovi, deluje na tak način, torej karkoli bom sedaj tlele napisala, bomo kar izbrali nekaj opisov, potis, se je to shranilo in k 9.A in k 9.B. Kar je še dobro, je to, da če imate v 9.B še dodatna razlaga, lahko to vpišete in se bo pri 9.B shranila ta učna snov, pri 9.A pa samo ta. Pod vsi oddelki je pa ponavadi vedno napisana tista, ki spada pod 9.A, ampak to so samo take malenkosti. Vse ostalo je enako, tudi dodaj domačo nalogo, vidimo, da sta oba oddelka dodana in ko kliknemo uredi snov za naslednjo uro, se spet odpre ura, kjer sta 9.A in 9.B za skupino 2. Kar je pa tukaj razlika od prejšnjega pogleda, je pa ta, da ker smo imeli 9.A in 9.B razdeljeno na skupine, imamo tule po oddelkih, torej skupina 2 za oddelek 9.A in skupina 2 za oddelek 9.B. Zdaj, če bi učitelj želel, bi lahko rekel, ne, jaz pa želim to po abecedi, lahko si učence lepo po abecedi razdeli in zraven vidi podatek, a je 9.A, a je 9.B. To je ena. Obstaja še vedno, smo ohranili možnost prenesi manjkajoče iz prejšnje ure, torej vse tiste, ki so bili prejšnjo učno uro, iz prejšnje ure manjkajoči, se lahko poklikajo sedaj. Samo sekundico, da tako je lažje. Prej smo pa vedeli, da prej se je dogajalo na način, da če jim je učenec preveč prilagoditev ali pa preveč statusov, je to zavzelo kar veliko prostora in je celoten e-dnevnik ratal zelo nepregleden. Zdaj vsak učenec zasede, ne glede na to, koliko podatkov ima, enako število, enako pač mesto, a ne. Torej vidimo, da ima Sara je vozač, torej imamo ikonco vozača, ima dovoljena tudi zamujanja oziroma tisti, ki imajo predčasne odhode, se vnese predčasni odhod. Potem imamo pri Izaku, ima določene prilagoditve, določene statuse in hkrati je tudi reditelj v razredu. Če bi pa mi želeli, da bi se vsi ti podatki naenkrat izpisali, pa ni treba posebej to pogledati, posebej to pogledati, posebej to pogledati, pa lahko gremo le z miško čez kovač Izaka in se izpišejo vsi njegovi podatki. To je posebno pač na začetku šolskega leta, ko še učence verjetno ne poznajo na šoli najbolje. In to je to. Deluje pa sistem enako, označuje se manjkajoči, tako kakor pri navadnih urah. Tole. No, naredili smo pa še eno prilagoditev, kar se tiče domačih nalog. Tisti, ki ste že uporabljali e-asistenta 2.0, ste ugotovili, da pri evidentiranju domačih nalog je bilo potrebno preveč klikanja. Zdaj smo naredili tako, da imate možnost, ali so vsi opravili napačno ali kakorkoli. Hkrati se označijo tisti učenci, ki so to uro manjkajoči, torej vemo, da je Gril Julijan bil manjkajoč in zanj ne moramo reči, da je opravil, če ga ni bilo na uri. Lahko pa rečemo, da je ta opravil, smo dodali tudi, ta ni opravil oziroma je opravil napačno in ta je delno opravil. Torej hitre tipke, še vedno je pa možnost za dodaj komentar. To je to. Enako imamo za 9.A druga skupina domače naloge, pa za 9.B druga skupina domače naloge. To je to. Če ima učenec, tako kakor smo imeli v prejšnjem e-dnevniku, imamo tudi v tem e-dnevniku, če je učenec vzporedno na DSP uri, se to znotraj izpiše, torej dijak ima to uro na urniku dodatna strokovna pomoč. Enako velja za ISP ure.
Moram pa še omeniti, da nismo pa odstranili vseh teh zavihkov oziroma sploh jih nismo, ker vemo, da določene zadeve pa je učiteljem vseeno lažje urejati glede preko tega, a ne. Torej učna snov, imamo letno pripravo in že realizirane, snovi, torej v tem primeru še nisem nič realizirala. V kolikor ima učitelj dodane priponke preko letnih priprav, se izpišejo tudi tukaj. Domače naloge smo videli, kako je evidentiranje, potem imamo pohvale in izboljšave, če bi želeli seveda več naenkrat jih dodati. Vseeno so pa tulele hitre akcije pri posameznem učencu. In seveda drugi podatki, hospitacije. To je to. Prilagodili smo tudi e-dnevnik, da je pogled skoraj enak oziroma da ni večje razlike med samim e-dnevnikom za navadne ure ali e-dnevnikom za, rab dejavnosti. Torej, podatki pri posameznem učencu so še vseeno enaki, dejavnosti pred, to dejavnostjo, katero dejavnost ima po tej dejavnosti. Če bi bila še prehrana ali zdravstvene posebnosti, bi se še to tukaj izpisalo. Ker želimo prihraniti na prostoru in niso vsi podatki vedno skozi aktualni, imate zdaj možnost razširi vse, skrči vse, torej lahko zdajle samo označujemo prisotne učence oziroma če imate na dejavnosti označene odsotne, lahko označite odsotne. To. Potem lahko seveda, tako kakor smo navajeni, tudi realizirate učno snov. Potem imamo dnevnik dodatnega in dopolnilnega pouka, je tudi na enak način narejen kakor ostale učne ure, torej recimo, da bomo zdajle imeli dopolnilni pouk. Odpremo in pri dopolnilnem vemo, da se označuje prisotne učence. Torej tukaj enako označimo prisotne in tukaj nam tudi reče prisotnih 5 od 15, a ne. Tisti, ki že uporabljate e-asistenta 2.0, ste nam javili, da se vam ne odprejo profili učencev. Res je, zdaj bomo to z novo verzijo omogočili, torej ko boste kliknili na avatarja ali sliko posameznega učenca, se v novem zavihku odpre njegov profil z osebnimi podatki. In še zadnja je pa ISP, DSP ure smo tudi prilagodili. Torej zdaj imam odprto uro z ISP. Naj pa samo omenim, da včasih nam šole javite, da je pri ISP-ju malo težko, ker ne veste točno, kdo je, in potem se tukaj odstranjuje, prikazuje odsotnost, pa ne želite, da se to beleži, kakorkoli. Imate možnost spremeni e-dnevnik, kjer učitelj lahko sam poklika, kateri učenci bojo to uro prisotni na, posamezni ISP uri. Torej shranimo in se je seznam skrajšal.